hokejska pravljica s slovenskim priokusom se nadaljuje in dobiva vedno nove razsežnosti. Junak Anže Kopitar se vrača v domovino. Po paradah in sprejemih na mestnih ulicah Los Angelesa ga zdaj čakajo še slovenski navijači. Že dobro uro pred prihodom letala Anžeta Kopitarja se je tu na brniškem letališču zbrala nepregledna množica ljudi, ki vsi želijo pozdraviti našega junaka. Glede na to, da sem gledal, ne vem, skoraj vse tekme letos, tudi reden del, ne, pa on se res zasluši, ne, tak sprejem, ne, ker je to nekaj nepomembljivega, ne, mogoče se ljudje ne zavedajo tega. Ne. 5 tekem v živo, ob 2 zjutraj, to se pravi, da je zdaj cajt, da ga pridemo sem pozdraviti. Ja, rada spremljam hokej in pač sem se tako odločila z Atijom, da prideva malo pogledati. Zdi se mi vredno priti sem pogledati to, ker je to za slovenski šport izredno pomemben dosežek. Glede to, da imamo izredno malo prebivalcev, smo mi v svetovnem merilu izredno uspešni v športu. Doma so solzice tekle, bomo še kle kakšno potekali. Zato, ker je prvi slovenski prišel NHL, ne? Pa tudi zato, ker so pač tudi zmagali prvenstvo letos. Ja, zato, ker že Anžeta spremljam, pač odkar je zaigral v klubu za Jesenice. In pa smo pač spremljali še njegovo pot naprej in smo pač navdušeni in ponosni na njega. In je pač lepo od nas, da smo pač, da ga pridemo pozdraviti. Zato, ker ne vem, po vseh teh neprespanih nočeh mislim, da si on to zasluži, da ga pridemo pozdraviti pa vse to. Ker mislim, da vse je osvojil eno lovoriko, ki mislim, da je najtežje osvojiti. Ja, pač, ker je to res en velik dogodek za Slovenijo, ker je res Kopitar nekaj pokazal, da zna, je našo Slovenijo predstavo širšmo svetu, tako da. Največji hokejski navdušenci po noči redno vstajajo in spremljajo tekme NHL-a. Ampak v zadnjih tednih, ko smo bili priča tej pravi hokejski euforiji, so praktično vsi žrtvovali svoj nočni počitek, da so lahko spremljali Anžeta Kopitarja in njegove soigralce. Ene desetkrat sigurno, ne. Ja, pa, če pa slučajno nismo gledali, smo pa na uč gledali bolj. No. Sej nismo bili čist skos po konc, ko se le ne da vsak drug dan vstajati, ne. Ampak je bilo pa kar naporno. No. Vse. Živo si nisem gledal nobene, sem si pa pogledal highlights vseh. Ja, prva tekma pa zadnja, zato ker drugače so bili spiti, pa že se ni dalo, drugače bi tudi ostale tekme. Sem spremljal v posnetkih, no. Ne živo, ampak v posnetkih. Končnico pa 5 tekem. 2-krat, drugače pa zjutraj prva stvar, ki je bilo najprej rezultat, potem pa ostalo naprej. Vsakič, budilka dela svoje, ne. Vedno bolj, ko se je bližal čas prihoda Anžeta Kopitarja na brniško letališče, vedno bolj je bilo vroče, pa ne zgolj zaradi visokih poletnih temperatur. Na to pa smo ga končno dočakali. Malo časa je imel za druženje s svojimi najbližjimi, saj je množica predstavbo ljubljanskega letališča postajala vse glasnejša in glasnejša. In Anže je moral pozdraviti svoje navijače. Najprej se prosim super reč zapalo za danes prijem. V bistvu sploh poskol tole strato besede, ker je res neverjeten zdaj. Kratič sem vam rad tudi upravičil, da ste mogli tako zgodaj zjutraj vstajati. Pa jaz mislim, da je bilo reda, no, pa da so zdaj konkretno proslovili tole, pa zame to normalno bo zmeraj ostalo spominu in ne vem, prvi zmer verjetno najslajši, ampak upajmo, da to ni pozadaj. So ga čakale službene obveznosti in radovedni predstavniki sedme sile, ki smo imeli na tisoče vprašanj, takšnih in drugačnih.
Dobro, malo sem tudi jaz pogolfal glede brade, nisem bil čist ubrit, ki se je začel play-off, sem malo pogolfal, pa sem že mislim, da en teden prej pustil brado, tako da je pa na koncu pa kar v redu zgledano, tako da sem bil kar zadovoljen. Našega hokejista pa so prišli pozdraviti tudi njegovi reprezentančni kolegi. Osvojil je to, kar vsi hokejisti sanjajo, zaslužil si je. Ni pa samo osvojil, bil je najboljši na ledu. Sem trdo prepričan, da brez njega to Los Angelesu ne bi uspelo, kajti bil je tisti kamenček na tehnici, ki je prevagal, lomil je tekme v korist Kingsov. Tako da Slovenija se niti ne zaveda, kaj je njemu uspelo. Stane na letališču Jožeta Pučnika se umirja, toda euforija še vedno traja. Na Krušici so sokrajani Jožeta Kopitarja pripravili tisto pravo slavje in to je nekaj, česar ne smemo zamuditi. No, pet, greva, daj.